Spoštovani zbrani, vsi visoki gostje, spoštovane občanke in občani, dovolite, da vas tudi v svojem imenu in v imenu občine Sveti Andraž v Slovenskih Goricah prav lepo pozdravim na že 21. občinskem prazniku naše občine. Zdravje omenjenih sešov, Seženski in Muški biblioteke ljudi, turistična društva Vitonarci, podali priznanje Španije za izjemen športni dosežek in doprinos na področju turizma. Sergeju Hebarju podali priznanje Španije za izjemne športne dosežke. Celotno Tatjani Espen Bar Roland podeli plaketa ob 20. obletnici uspešnega delovanja ter za prispevek k razvoju gostinstva in turizma v naši občini. Sladniček je v dolgoletnem več kot 45 let aktivno delovanje na področju ljubiteljske kulture
pomembno prispevala k ohranjanju in razvoju kulturne dejavnosti v občini in s tem prispeva tudi k ugledu občine Sveti Andraž v Slovenskih Goricah. Zato se je podeli plaketa za dolgoletno udejstvovanje na kulturnih področjih. Zaradi vseh vrhunskih dosežkov, ki so pomembni za ugled in razvoj občine Sveti Andraž, ter za izredno povezovanje, hranost in človekoljubje, se prostovoljnemu gasilskemu društvu Vitomarci ob 80. obletnici delovanja podeli grb občine za pomemben prispevek k razvoju gasilstva in dolgoletno uspešno sodelovanje v občini. Ne vem, če je dobro, je pa pomembno. Veste, oni, ki prodajo suho robo, neki daljni žlahnik od onega, kako se že piše? Tisti, ki prodajo suho robo? Tisti, ja, tisti. Joj, da sem pozabila, kako se piše. Saj ni važno. Potem moram pa precej domov. Zakaj pa? Ja, da ga bom videla, da mi ne lide, da bi lonce kupila. Tako, pa nisi že ti zadnjič toliko loncev kupila, kaj pa počneš z njime? Res se mi ljudi. Ti kar pojdi, pošljati pa le naj povem. Veste, sem slišala, da dobro zakleniti vrata in skriti vse srebrnike. Je pravi bonantač, veste, zaračuna preveč. In če že česa ne poda, pravijo, da zna kaj sam vzeti pa odnesti. Jejhata. Zdaj pa moram reči, da sem se spomnila, da sem glih prej zakurila. Kar pojdi, jaz še pa stopim do sosedovi. Tiho! Kaj je mati? Pavliha, jaz moram da sejem meso. Res mati, lahko grem zraven? Ne, Pavliha, ti boš lepo tu doma in pazi, da bo vse lepo in prav. Vse je vedno vse lepo in prav. Jejhata, kaj pravite mati, da je v peči? Kukec, strašni, grozni kukec, ki ti skoči za vrat in ti nos in ušesa odgrizne. Nos, ušesa pravite? Zdaj razumeš, Pavliha, da ne smeš sikati po peči? Razumem, tukaj moram sedeti in mati čakati. Ja, zakaj pa moraš tukaj sedeti? Ker imam kukce v hlačah, mak v peči je, pa lahko ven skoči. Kaj praviš, da ti bo kukec ven skočil? Saj meni tudi včasih tam ven skočajo. Pokaži mi ga. No, če ga že hočete imeti, si ga sami poiščite. Ne dum, ga že vidim, pa res posem. Ne bomo takole se smeniva. Ti meni daš kupca, jaz pa tem tu hoš noče in pisma velja. Velja. Joj, gospod, kako ste dobri. Kako sem srečen. Joj, kako bodo mati veseli. Če bi ti vedel. Kaj pa? Tisti stric je bil tukaj, prodal sem mu kukca, za menom pa mi je dal vse te lonce. Res? Zdaj me ni več nič strah. Pavliha je kukca prodal. Tistega v Biskru? Tistega. Joj. Dober dan. Soseda Mara, vi ste spet tukaj? Sem, ampak sem pripozno prišla in precej grem. Ja, kam pa se vam tako mudi? Domov grem pogledat, če imamo še kukca, ali ga je one, kako se že piše, odnesel. Kaj? Ja. Tukaj je bil? Sem vam rekla. Joj, Pavliha! Lepo si mi jo zagodel. Kaj, mati, niste nič srečni? Srečna! Naravi te okoli všest, veš? 200 srebrnikov, ki sem jih hranila zate, ki je odnesel. Biskru ni bil kukec, denar sem tam hranila. Joj, Pavliha, si te sreča moj. Daj pa pojdi za njim, če veš, kje je. Brž, da ti ne uide. Noce, pomagaj mi. Ja, kaj pa? Gremo hitro za tistim stricom, ki mi je odnesel kukca.
vabiva na jutrišnje žegnanje in ostale praznične dogodke v naši občini.